Kot zastopnik delničarjev moram izjaviti, da je sama priprava skupščine potekala zelo netransparentno, da niso upoštevali službe, ki so pripravljale sam dnevni red in skupščino, prav nobene sugestije, da so ravnale celo protizakonito, da so prevzele zbiranje podpisov oziroma pooblastil strani delničarjev in to na osebe, člane uprave in člane nadzornega sveta, ker je v neposrednem nasprotju s 308a členom zakona o gospodarskih družbah, kajti tu gre za nasprotje interesov, se pravi, da so odločali o svojih predlogih in seveda v skladu z njihovimi predlogi. Drugo, kar bi poudaril, je zavarovalnica v celoti ignorirala prav to politiko, ki jo je sama sprejela, dividendno politiko in pa politiko korporativnega upravljanja. Brez vsakih analiz, brez vsakih utemeljenih podlag se je odločila, da se ne da se v celoti zadrži izplačilo dobička. In celo na ta način ravnala v nasprotju z zakonom, kjer predvideva vendar le 4-odstotno delitev dobička. Mi smo, tako kot smo javno povedali, podali svoj nasprotni predlog delitve dobička. Za razliko od predloga, ki ga je podalo VZMD, smo mi podali enak predlog, vendar z nekoliko kasnejšim izplačilom, da bi zadostili kriterijem AZN-ja, se pravi, da bi se izplačal dobiček po izteku te uredbe in po proučitvi kapitalske ustreznosti. Pa je skrivanje teh pooblastil, je to v skladu z normalnim korporativnim upravljanjem? Ali? Gotovo, da ne. Namreč v okviru obveščenosti in pravice delničarjev do pogleda v dokumentacijo mora biti zagotovljeno vsakemu, ki pač izrazi svojo zahtevo, da se ta vpogled omogoči. Jaz mislim, da je tudi v upravi in nadzornemu svetu interesu, da se izplačajo dividende in verjamem, da bo to zadevno verjetno v tem letu še ena skupščina. Verjamem, da se bodo te parametri AZN-ja, nadzornega sveta odvili nekje do 17.11. In če bojo pohiteli, imamo lahko konec leta še eno skupščino, ki odloča o delitvi bilančnega dobička. V najslabšem primeru pa bo ta skupščina v naslednjem letu, kjer bi odločali o dobičkih preteklega obdobja, se pravi o dvojni dividendi. Pri tem bi opozoril, da za COVID-19 obstaja tudi statutarne rezerve, ki jih zavarovalnica Triglav ima. In po mojem zadrževanje bilančnega dobička samo zaradi razloga enkratnega COVID-19 nima lih prave osnove. Menim, da vse te potencialne kapitalske ustreznosti je iskati v ustreznih statutarnih rezervah, ki obstajajo. Lahko mali delničarji pričakujejo, kdaj v prihodnje kakršnekoli izplačevanje dividend in nadaljevanje zastavljene dividendne politike iz preteklosti? Torej, glede na vse, kar smo, česar smo bili deležni, je težko napovedati, kakšno bo bodoče ravnanje uprave in pa nadzornega sveta in pa tudi, kakšna bo politika pritiskov strani agencije za zavarovalni nadzor. Kajti vemo sicer in se zavedajo tudi mali delničarji, da je situacija negotova, vendar kljub temu bi neke minimalne standarde korporativnega upravljanja morali upoštevati in se seveda drugače odzivati na delničarje in pa na povabilo, torej k novim vlaganjem, ker pa seveda na ta način ne moremo pričakovati. Kakšno je pa vaše mnenje glede recimo nasprotnega predloga VZMD o znižanju plač upravi in nadzornemu svetu, dokler malim delničarjem ne izplačajo
dividend? Lejte, kar se tiče, bom rekel, predloga, predlog je legitimen, vendar moramo biti, moramo vedeti, da plačo upravi odreja nadzorni svet. Nadzorni svet je danes to slišal, gospod Stebernak je v svojem govoru povedal, da v bistvu zavarovalnica Triglav ima tudi variabilni del, po katerem odločajo o nagradi ali destimulaciji in verjamem, da v primeru, da bojo rezultati slabi, bo uprava zavarovalnice Triglav prvič ne bo dobila nagrade, kvečemu lahko se zgodi tudi, ker bom rekel, ta nagrada gre lahko v obe dve smeri in lahko nadzorni svet to odloči. Po zakonu mi ne moramo odrejati, je bil pa poziv legitimen, jasen in menim, da na mestu.